Začela se je duhovna revolucija. Prave sreče ni v trgovinah, ampak v srcu. To je nao, gospod Čaitanje. Hare Krishna. Menihi Hare Krishna nismo verski fanatiki, ampak smo v družbi zato, da ščitimo znanje. Znanje pa ščitimo tako, da ga proučujemo in delimo z drugimi. Ker filozofija brez religije je špekulacija. Religija brez filozofije pa samo sentiment. To oboje skupaj zelo dobro paše, saj človek rabi nek pravi smisel življenja. Naše kibanje stoni na nauku gospoda Čaitanje. Nauku, ki je primeren za vse ljudi. Ne glede na to, kjer je vere so, s kjer je države, kjer spol, starost, to spol nema veze, ker po naravi smo vsa živa bitja duhovna. In vsi so kandidati za zavest Krišne. Zato mi gremo ven, pojemo in plešemo, delimo prasadam in to znanje vsakomur, ki ga srečamo. Saj vsak ima, vsak lahko služi Bogu. Hare Krišna. Šrimad Bhagavatam pravi, da je Šri Čaitanja Mahaprabhu Božja inkarnacija za današnjo dobo. Častimo ga bo lahko čisto preprosto. Dovolj je že, da imamo njegovo sliko in pojemo Hare Krishna. Na sliki so Šri Čaitanja Mahaprabhu in njegovi družabniki Nityananda, Advaita, Gadadhar, Srivas in drugi. Te slike vam ni treba prijeti gledati nam, lahko imate doma in s petjem Hare Krishna obožujete Boga. To je odlična priložnost. Ne rabite, nič ne stane, ni obdavčeno, ne rabite niti velike cerkve ali templa, lahko se usedete v poti ali pod drevo in samo pojete Hare Krishna in na tak način zelo hitro spoznate Boga. To je nao, gospod Čaitanje. Hare Krishna.